Tako v drugem tednu pričenja delo medicina dela prometa in športa, v polnem obsegu pričenja delo pediatrična ambulanta, dispanzer za ženske bo razširil svojo dejavnost, fizioterapija in pa novost je tudi, da izbrani družinski zdravnik v dr. Stopar Alojz bo pričel z delom trikrat tedensko v Krmelju, v zdravstveni postaji Krmel. Tudi v zdravstveni postaji Krmel veljajo enaka pravila, torej klic po telefonu, pisanje po e-pošti in pa epidemiološki obrazec, katerega moramo izpolniti pred obiskom zdravnika. Zobozdravstvo. Zobozdravstvo v drugem tednu še ne odpira vrat. Še vedno lahko kličete na našo znano številko, kjer vas bo sprejela triažna zobozdravstvena medicinska sestra in vas usmerila do vašega izbranega zobozdravnika. Kadar je pa nujno, vas bomo napotili v nujno COVID ambulanto zdravstvenega doma Novo mesto. V naslednjem tednu noben nenaročen pacient ne bo mogel vstopiti v samo stavbo zdravstvenega doma Sevnica in zdravstvene postaje Krmel. Edino izjemo predstavlja življenjska ogroženost pacienta, katerega pa oskrbi naša enota nujne medicinske pomoči. Zato vas prosimo, da vseh življenjsko ogrožujočih stanjih na terenu pokličete 112. Za vsa druga stanja je pa potrebno svoj prihod v zdravstveni dom, tudi če želite na enoto nujne medicinske pomoči, najaviti po telefonu ali po e-pošti.